Danes se na Dolžu veselijo, saj podpis pogodbe pomeni nadaljevanje rekonstrukcije ceste skozi kraj. Podpisali so jo predsednik sveta Dolške krajevne skupnosti, župan mestne občine Novo mesto in predsednik uprave na razpisu izbranega podjetja. Podpis pogodbe pomeni začetek nadaljevanja naših prioritetnih nalog, zato se v prvi vrsti zahvaljujemo za posluh in podporo mestne občine Novo mesto, pa tudi krajanom, da so bili pripravljeni podpisati pogodbo za odkup njihovih zemljišč oziroma lahko rečemo kar delčka njihovih dvorišč. Projekt so razdelili na dve fazi. Današnja pogodba zajema prvo fazo, ki obsega dobrih 80 metrov dolg cestni odsek. Projekt zajema samo razširitev ceste, nov asfalt, izgradnjo pločnika, naredi se javna razsvetljava, nekaj opornih zidov in po možnosti prestavi kakšne stare podzemne vode, kanalizacije in podobno. Dela naj bi stekla v 10 dneh, rok za dokončanje pa je 3 mesece, čeprav Gosenca računa, da bodo dela, glede na številne izkušnje podjetja na cestarskem področju, zaključili že prej. Prihodnje leto je v načrtu še izvedba druge faze, ki zajema približno 90-metrski cestni odsek. Gre sicer za primer dobre prakse sodelovanja občine s krajevnimi skupnostmi. Projekt je bil pripravljen v kratkem času, predvsem zaradi res aktivnega sodelovanja krajevne skupnosti, torej predsednik in svet krajevne skupnosti se tle zelo aktivno vključila. Kot dodaja Kobe, je njihova želja povezati vse kraje v krajevni skupnosti z razširjeno cesto, pločnikom in javno razsvetljavo. Pot je še dolga, vendar smo prepričani, da z vztrajnostjo ter podporo mestne občine Novo mesto lahko nam uspe. V prihodnjem letu je v načrtu še rekonstrukcija prometne povezave proti Gabarju. Projektna dokumentacija je pripravljena že več kot 10 let. Zatika se pri premoženskih zadevah, zato bomo tudi ta projekt skušali razdeliti v več faz in začeti za fazo, kjer bomo imeli urejene premoženske zadeve. So pa te res nekoliko teže tudi zaradi oseb, ki so danes v tujini, torej stvari, ki se vlečejo že več desetletij in so neurejene. Z urejanjem ceste skozi Dolž novomeška občina nadaljuje urejanje primestnih središč in podeželja. V preteklosti so se urejenega, predvsem pa prometno varnejšega vaškega središča že razveselili prebivalci Brusnic in Gabrja.